Juriš, Juri, zdravo. Zdravo, Štjan, in radio aktivno, radio Prlek. Prvenec je za tabo, nove skladbe pa prihajajo, kot je slišati. Ja, nekaj pač skos nekaj počnem, pa je pa treba vsake tuk časa nekaj ven dati in zdaj je bila pač divja kri, ki je bila na sporedu. Kot pa slišati, greš bolj v rok vode, torej k svojim koreninom. Veš kak, jaz se žalnarsko ne nekot opredeljujem, pa nekam tist, kar pride z mene ven, pride in tja ga zapelem. Sploh se ne obremenjujem, čist neče. Ostajaš solo ali se že spreminjaš v band? Načeloma sem sam, vse to počnem sam. Če bo pa kdaj pokazali, da je treba band narediti, ga bomo pa tudi na hitro naredili, no, tako da ni. Nimam pa neke težnje, no, da bi zdaj si želel neke koncerte. Zaenkrat pač imam še en drugo zasedbo v Avstriji in pač ne folgam vse furati, ampak tole mi je bolj za, kak ne rečem, za spovedati samega sebe. To je bolj za sproščanje kreative kot v Avstriji, tam pa bolj za delo. Tako. Kot si omenil, nova je naslovljena Divja kri, jo je danes treba imeti? Ja, jaz mislim, da je treba imeti, da pač se malo spravimo iz te cone obdobja, kako bi se temu rekli. Pride moment tudi v življenju, ko pač rabiš pognati, da greš naprej v razno raznih situacijih, tako da jaz mislim, da je potrebna. Verjetno tudi za kreativo. Tudi za kreativo, sigurno, ja. Včasih prije na vdih sam, včasih se je pa treba malo tudi pač sam sebe, kako bi rekel, prestaviti. In to je tista divja kri, ki pač si jo poženeš, da se prestaviš, bom rekel, zdaj iz tiste neke cone, ko je fajna, pa moraš malo stisniti, pa gre, ne. Se pa takoj padeš, no, pa je spod fajn, ne. Pesem spremlja tudi video spot, ti si se kdaj vozil z BMX-em? Jaz sem bil v bistvu kot, kako bi rekel, osnovno šolc Mahen na te BMX-e. V Šempetru smo imeli celo eno progo in smo imeli, bom rekel, vaške dirke. Smo skakali in se furali in pa smo si tudi naredili te podelitve in razne zadeve. Tako da sem obožujem BMX, zdaj sicer ga ne vozim, ampak sem fan. No. Sedaj mi je jasno, zakaj tak video spot. Ja, ker tudi v tem rabiš neko divjo kri, ne, da narediš te, bi rekel, trike, ko so jih izvedli ti fanti tam noter, je pač potrebno kup ene dobre vole, pa ustrajanja, pa drilanja, da priješ do te točke. Ima pa vse svoje čara, ne, in tak nek duh, nek tim, ki pač uživa v mladosti in v benim neki kreaciji. Skladba je tu. Juri, kako razmišljaš naprej? Čist nič se ne obremenjujem, da bi zdaj imel neke težke plane. Prepuščam se toku, kamer mi bo ponesel, ne vem, kaj bo naslednji komad, ne vem, kira zvrst. Pustimo se presenetiti. Bomo pa sedaj poslušalce presenetili s tvojo ta novo, zato pošli nam Divju kri. Ja, hvala za predvajanje. Lep pozdrav, moje ime je Juriš, vi pa poslušate Radio Aktivno.